En koncept, ki mi je zelo všeč, ker sem se dosti o njem pogovarjala, pa mogoče na kratko, vi klasificirate ljudi v dve skupini, no v tri, ampak predvsem dve skupini sta glavni, in sicer eno skupino primerjate z letali, drugo s podmornico. Opis mi je bil zelo všeč, predvsem, ker sem sebe našel noter, pa prepoznal neke vzorce, ki jih prej nisem, pa mogoče tudi za poslušalce zanimiv nek tak oris tega. Ja, zdaj, če hočem to razložiti tako, kot je treba, v bistvu to je prvič, ta razlaga namenjena učiteljem. Aha, okay. Ni za tako javno uporabo, ker je, moraš vedeti veliko ozadja, da razumeš, ne, ker če ne, to pa ljudje na poprek slišijo neki, pa to poenostavijo in pa v bistvu zgubijo smisel. Generalno so tri vrste stanj, kroničnih stanj, avion, podmornica pa zombi, to je pač naša interna klasifikacija. Avion je oseba, ki ima povišan notranji pritisk in ga z mišičnim oklepom varuje, da ne pride v okolico, tako kot avion, ko pač leti na neki višini, je notranji tlak v trupu višji od okoliškega in zdaj, če oklep popusti, avion gre v dekompresijo oziroma pride do eksplozije in do težav za tiste, ki so v avionu. In taka oseba je ponovadi tista, ki ima noter močna aktivna čustva, se pravi veselje, ljubezen pa jezo v različnih stopnjah, in to notranje stanje se ne upa, ne sme ali pa ne zna izraziti na primeren način in potem z zakrčenim mišičevjem drži ta tlak znotraj. Na zunaj oseba deluje hladno oziroma zelo tako razumno. Mi jo primerjamo s termos flašo, ki je noter lahko zelo vroča juha ali pa čaj, ampak ko jo držiš v roki, pa ne deluje tako. Če pa tej osebi ta oklep popusti, takrat pride pa do lahko velikih problemov, tudi do umorov, v bistvu dejanj v afektu. Se pravi, na površini je hladna, dobro se obnese pod visokim stresom, se pravi, na newyorški borzi boste najdli verjetno 100% avionov, ki so tam noter, ker je pritisk toliko velik, da bi podmornica v takem stanju znorela, zombi pa bi sam stal na mir pa motil. Ne. Podmornica je glih kontrastanje, ko enak mišični oklep oseba uporabi za to, da prepreči prodor zunanjega pritiska v nižje energetsko napeto notranjost, kar pomeni, da je tako kot podmornica, ker voda pritiska na trup in trup mora zadržati vodo stran od notranjosti podmornice, ker zdaj, če jo ne, pride do spet dekompresije, sem v tem primeru ne gre v eksplozijo, ampak v implozijo in je to zelo neprijetno za tiste, ki so v podmornici. Tukaj imate pač pa primer ta, da je bilo na otroka zelo močno vplivano je bil pod zelo visokim zunanjim pritiskom staršev ali pa kogarkoli druga in če je hotel zaščititi svojo, recimo, dušo, je mogel zakrčiti telo, zato da je noter ohranil mir, na zunaj je pa pol vroč. In je glih kontra ko avion in taka oseba je dosti eksplozivna, dela iz muhe slona, avion dela pa iz slona muho. Ta tretja varianta je pa zombi, teh je sicer najmanj, zombi so bivši avioni pa bivše podmornice, ki kolapsirajo, zgorijo, ne morejo več, ali so pa ljudje, ki jim v otroštvu ni bilo dopuščeno, da formirajo lastno mnenje oziroma so bili tako frustrirani pa zmanipulirani, da so ugotovili, da če jih ni, če nimajo niti na površini nobene energije, niti v notranjosti, je za njih najbolj prav. Značilno za zombije je, da v bistvu ne glede na to, koliko pojedo, se ne bojo zredili. Spravo imajo zelo slabo učinkovitost spreminjanja hrane v življenjsko energijo, ker so se v otroštvu mogli naučiti, da če nimajo življenjske energije, da so nevidni, da je to najbolj dobro za ohranitev družinske dinamike.
oziroma so bili močno nezaželjeni in so začutili v mami jasno, da kva te je bilo treba, ne, sam mir mi dej, da te ne vidim. Recimo, ko poslušaš njihove zgodbe, povejo, da so po 3-4 ure sedeli na stolu pa gledali ven čez okn, brez da bi imeli zaradi tega kakršne koli težave. Ne. Te je tudi najtežji reševati, ker nimajo volje za to, da bi se sploh spremenili, ampak so v bistvu ljudje, ki jim ne moreš naložiti nobenega bremena, ker so zelo krhki, nestanovitni in grejo tako, ko veter piha. Podmornice pa avioni so pa uporabni, sam jih moraš pa dati na pravo. Sprav, če boš dal podmornico delati v urgentni center, boš dobil problem pa živčni zlom. Če boš dal v knjižnico ali pa v računovodstvo, bo tam bila super, avion recimo je obratno. Ker avion ima rad presenečenja oziroma je odvisen od presenečenj, podmornica jih pa ne mara in postane perfekcionistična, zato da prepreči, da prije do presenečenj, ker na njih se pretirano odzove, zato ker ima na površini telesa preveč energije in je preobčutljiva. Avion ima pa na površini zelo malo energije in lahko ogromen prenese, preden mu prideš do živega. Podmornica pa pretirano odreagira, zato da mu ne prideš do živega. Te odbije. Čim hitreje avion te pa pač pusti, da baš ga briga. Se ne sekira. To je nekako na kratko. Pa je to fiksno stanje človeka, ki pač tip, ne, on lahko tudi se pravi ozavesti to, jaz delujem po principih aviona in potem lahko tudi korigiram. Ja, seveda, avion je pač potrebno noter shladiti, pa na zunanjosti segreti. Da se življenjska energija drugače razporedi, on ima noter ogromen preveč, v notranjosti preveč življenjske energije, kar pa vodi v veliko telesnih težav, recimo možganske kapi, infarkti, zgaga, podobne stvari, ne? In zdaj skozi učenje AIQ-ja se ga uči, da z dvigom čustvene zrelosti se neha bati notranje jeze oziroma jo začne dojemati takšno, kot je realno, če pa v avionu v bistvu ne govorimo več o jezi, ampak o morilskem besu. Pri podmornici je treba pa shladiti površino, da energijo iz površine usmeri v svoje notranje. Sem zdaj problem pri notranjosti pa je, ker ima tam, ker je namensko zmanjšala jakost življenja v notranjosti, da se lahko ne spominja določenih zadev iz preteklosti. In zdaj, ko ti pri podmornici energijo iz površine ji omogočaš, da to energijo iz površine seli v notranjost in vedno bolj čuti, kaj je noter, je tako, ko bi odprl faraonovo grobnico in začneš noter gledati po tistem in mogoče ne boš nekaj najdel tisto, kar bi bilo fajn. Tako da težje je podmornico spraviti v red, ji pomaga, da postane manjša podmornica, pa da gre počasi po sredini, ko avion. Avion ima pa manj časa, pa ni dosleden. Ker ena tudi razlika med podmornico pa med avionom je ta, da najnižja hitrost življenja, ki jo ima avion, lahko da ne strmoglavi, je bistveno višja kot pa pri podmornici. Podmornica lahko v bistvu čist premier, pa ne bo nič narobe, če se bo avion pa ustavil pod določeno hitrost, bo pa začutil močen strah, ker bo začel zgubljati nadzor in takrat v bistvu tudi, če prav čuti, da je kronično utrujen, da ne more več, najde nov projekt, najde novo neko situacijo, da ga spet, da ga drži dvignenega. Čeprav oboje pa lahko trpijo zaradi izgorelosti pa kroničnimi bolečinami, ker nimajo dinamičnega oklepa. To je problem, ker je kronično napeto klep pri obeh, sem za različno funkcijo ga mata. Zdaj namen pa je, da ti, recimo, ko hodiš po temi, po travnku, je boljš, da si podmornica, ker bolj čutiš, kaj se dogaja okrog tebe. Recimo, če si pa v neki situaciji, kjer moraš ohraniti mirno kri, je pa veliko boljš, če si kot avion. Ali pa karkoli vmes, kot prej, ko sem razlagal vrbi pa hrasto, to je pa podobno. Včasih, če recimo gledaš pa poročila danes zvečer, je pa boljš, da si zombi.
Jaz sej po moji skromni analizi mislim, da oba z Janjem padeva v to kategorijo aviona, verjetno. Ja, podmornica ne bi imela podcast. Nekaj zelo mi je bilo zanimivo, ker z Janjem so se velikrat pogovarjala o meditaciji in to je bilo pred parimi leti, ne, in to mi je bilo zanimivo, ker si mi rekel, da ti se sicer usedeš, ampak zdi se ti, da zgubljaš čas, ne, ker toliko ti je zanimiv ta zunanji svet, zakaj bi zdaj jaz tukaj sedel 10 minut, ne. Ni prav, ni mu zanimivo zunanji svet, ampak je odvisen od sprememb. Ker če ni dosti sprememb, se počuti slabo. To je, kar smo prej govorili o odvisnosti, ne. In avion je odvisen od tega, da more... Se gre lahko na žerjavcu sedeti pa meditirati, ne? Pa bojo spremembe. Ne? Konkretne. Kako si se pa ti s tem, mislim, kako je bilo, zdaj sta že 2 leti delata, ne? Ne? Leto? 1 let. Ja, dobro leto, po mojemu. Leto pa pa mogoče. Nekaj takega, ja. To si imel neko zakrčenost, ne? Si rekel... Ja, jaz sem, to pomeni... Aleš Ovčenc, Blaž, je bil takrat moj trener, to je fitness trener in jaz sem najprej opazil z vajami, da sem recimo pred klonom bil izjemno zategnjen. Tako da to je bil nekako moj problem, ki sem ga hotel rešiti z IQ metodo, potem sem pa ostal in našel še ostale stvari, na katerih sem hotel delati. Ja, mislim, meni je najn prvi pogovor je bil zelo zanimiv, ker sem dobil občutek, da verjetno zato, ker ste delali s tolikimi pacienti, strankami, no jaz sem sam sebe ja, kot pacienta, da zelo hitro imate sposobnost, da hitro prepoznate vzorce pa človeku, že po parih besedah, ali pa že po tem, kako izgleda, kako se premika, prepoznate nekaj, kar mogoče ta oseba sploh ne ve o sebi, niti ostali ne vidijo te osebi, ste vi sposobni to videti in definitivno se je to pri meni zgodilo, da sem stopil noter in ste opazili par stvari, ki se s to nisem zavedal. In a se vam pogosto zgodi, da opazite prehitro nekaj in veste, da ne smete tega povedati, ker ta oseba ni sposobna tega dojeti? Ti od človeka, ko se z njim pogovarjaš 20 minut, več ali manj veš točno. Koliko je ura? Kje je, sam to je za njega neuporabno, dokler mu jaz to ne znam ali pa nisem sposoben razložiti na njem razumljiv način. Kar pomeni, da ga moraš do tega počasa pripeljati, ker če bi mu na prvi vse sesul, kar bi mu lahko, na njega bi ga čist... Tukaj je zdaj tista fina meja, ne? Ker moraš mu omogočiti, da spozna iluzijo, ker na koncu, kaj je depresija v tem primeru? Mišična zakrčenost pomeni depresijo gibanja, spravo ima omejitev, zmanjšano gibanje. In ko nekdo prije zaradi kroničnih težav, pomeni, da je v depresiji, ne nujno taki, kot jo pač ljudje poznajo po tem imenu, ampak govorimo, da depresija je pač znižanje aktivnosti, kakršnokoli, ali finančne, ali prometa, se zdaj tudi recimo korona naredila kaj, depresijo v velikih dejavnostih in zdaj tukaj je isto. In osnovna poanta je, da če je oseba v depresiji, je morala biti prej prisotna iluzija. Eno brez druga ne gre. Ne? In zdaj, ko ti in ko on ti razlaga o svoji stopni depresije, ne morem se narediti predklona, to je depresija, tvoje sposobnosti, da lahko narediš predklon, greš gledati, kje je njegova iluzija. In to lahko odvisno, koliko imaš izkušenj, koliko imaš znanja, kjer je stopni učitelj si, lahko zelo hitro opaziš, definiraš in tudi razumeš, kakšna je, ne moreš pa vedeti, zaradi česa je. Ampak ker veš, kakšna je, lahko ga vodiš v smer, da sam vedno bolj čuti sebe, svoje telo in bolj ko čuti svoje telo in bolj ko mu omogočaš in si omogoči, da pridejo občutki iz telesa z manj blokad do njegovega živčnega, do centralnega živčnega, osrednjega živčnega sistema, bolj jasno pa bolj močno se bo zavedal iluzije.
In pa, če ima primerno razumevanje, se te iluzije ne bo ustrašil, ampak bo hotel resnico in z resnico dobi iluzijo zmanjšana iluzija pomeni večja depresija, ki je pa prehodna. Ampak ta depresija ti omogoča, da si vzameš čas, da definiraš, kje je bila iluzija in zakaj, in pol preprečiš nastanek nove iluzije. In greš pol iz depresije ven zaradi tega, ker imaš manj iluzije, nekaj si šel v novo iluzijo z nečim drugim. In pa recimo ljudje skačejo iz ene odvisnosti, neha kaditi, ker je bla bla bla, in je pol to odvisnost zamenja z odvisnostjo od teka, ki je sicer bolj zdrava. Dam primer, recimo. Oziroma pa zamenja kajenje z odvisnostjo od sladkorja, pa začne pa teči zato, da rešuje problem, ki je nastal zaradi sladkorja. In pa v bistvu, ko pride taka oseba na terapijo, vidiš, da kljub temu, da je kao v formi, ne, da je telesno v veliko slabšem stanju, kot če je postala v kajenju. Sem jasno, dolgoročno gledano ne, ampak kratkoročno ima pa pol toliko težav, da se recimo nisem imel malo tekačev, ki so tekli maratone, razlagali so mi pa, da ko se zjutraj vstane, mora iti po vseh 4 do WC-ja, ki se ne more vstati. Da se segreje, pol ure, 1 uro, in pol gre teč, zato ker je toliko živčen, da če ne teče, da bo kar znoril. Če vi, ko opazite, da ne greste 10 dni teč, pa zaradi tega čutite, da ste izjemno anksiozni, to pomeni, da ste od teka že odvisni, oziroma da s tem tekom alternativno izražate energijo, ki bi mogli usmeriti nekam drugam, da bi uredili tisto, kar vas dejansko dela anksiozne in ste od teka odvisni. Podobno je dostakrat z meditacijo, iz nervoze, za katero ne morejo definirati, zakaj imajo takšno nervozo, iščejo izhod v meditaciji in takem človeku meditacija dolgoročno ne more pomagati. Da smo čist jasni okrog meditacije. Čeprav samo meditacijo ni čist nič narobe, glede kako s tekom ni nič narobe. Sam zakaj se nekdo s tem ukvarja. Ne? In zdaj tukaj, ko ti to vidiš, mu lahko, ker vidiš več, ko pa on se zaveda, ker jasno ti vidiš njegovo podzavestno vedenje, ki je njemu podzavestno, te pa ni, ker je njegovo. Ne? Jaz pa isto svojega dostakrat ne zaznam, mi ga pa lahko drug pove. Ne? In pa ga ti lahko pelješ na prav način, da postopoma se začne zavedati in zmanjšuje iluzijo, poveča resnico, s tem, da spet eno od osnovnih pravil AIKU je, da resnica kratkoročno povzroča bolečino, dolgoročno pa omogoča užitek. Ne? Laž je pa obratna, laž pa kratkoročno omogoča užitek, dolgoročno pa vedno vodi v bolečino. Zdaj, ljudje pridejo s kroničnim bolečinam, kar pomeni, da so v kronični laži. Če se ne zavedajo ali pa ni namenska, načrtna, včasih tudi. In ti mu pa v bistvu ga učiš, kako da čuti in razume resnico in gre počasi iz laži v resnico in s tem se reši kroničnih bolečin ali jih pa zmanjša. Samo zato pa ne sme biti pacient, ker pacient je pasiven in drugi rihtajo njega. Tukaj je stranka oziroma učenec, ker se uči, proučuje te stvari in z večjim razumevanjem in boljšim čutenjem telesa skozi vaje in razumevanje izboljša, tako kot se pri tebi dogaja. Samo to je pa proces, ki ni 2 tedna ali pa 1 mesec, ampak traja več let. Sicer ne nujno, da sem jaz vedno zraven, oziroma sploh nisem, pri meni ima večina ljudi, 6, 7, 8 obiskov v nekem časovnem obdobju, pa vejo dosti, da si lahko sami pomagajo naprej. Tudi namen AIKU-ja ni, da nekoga, da skozi hod k tebi, če hoče biti dober. Nočemo, da postane odvisen od učitelja. Sam veš, kako to izgleda. In pa, ko spet začutiš, da imaš vprašanja, da te to pa to zanima, ali pa da si to pa to spoznal, prideš, greva naprej in tako do končne zmage. Ja, mislim, kaj mi je bilo takoj pri vas zelo všeč, je, da ste zelo realno mi dali vedeti, da spremembe terjajo svoj čas. Jaz, ko se s kom pogovarjam, ki daje obljube, da bodo neke korenite spremembe prišlo v tednih ali pa mesecih, sem takoj zelo v dvomih, da je res kaj na tem. Vi ste mi zelo direktno dali vedeti, da
so leta pred menoj, ne. Tega dela. Ja, upamo, da samo leta, ne desetletja. No, mislim, proces je narejen tako, da je doživljenjski. Pomeni, da se skozi učenje AIQ metode naučiš razumevati osnovne fizikalne zakone, ki vplivajo na naše življenje, in pa imaš bolj realno izbiro, ali boš kršil ali boš spoštoval. Veš pa tudi, da če jih boš kršil, boš trpel. Zdaj se pa moraš odločiti, ali se ti splača ali ne. Ker problem, dejstvo, da ljudje imamo svobodno voljo, kar pomeni, da se lahko svobodno odločimo, ali bomo nekaj naredili tako ali drugače, in se lahko tudi s tem svobodno odločimo, ali bomo v življenju trpeli ali ne. Sem zdaj, če ne poznamo teh stvari, tudi če bi hoteli živeti boljš, ne vemo kako. In pa v bistvu iščemo različne pristope, pravi, ko jo jim pa nudiš, da razumejo določen aspekt življenja drugače, in pa lahko na osnovi tega bolj razume, zakaj v določenih odnosih trpi, v določenih ne, in kaj bi lahko spremenil postopoma, ker nikoli od danes do jutra ne moreš nič pametnega narediti, ne? Razen da iti na slabše. A to lahko izdanes na jutra? Na slabše? Ja, malo slabše, ja. No, korenite spremembe so realno možne samo na slabše, v kratkem času. Aha. Na boljš, če greš pa na hiter, na boljš, pa velja tisti pregovor, ki reče, da je prelepo, da bi bilo res. In pa vedno znova vidiš, pa tisti, ki reče, da there is no free lunch. Ne? Ker kakršnokoli gledate, rast česarkoli, rast zahteva bistveno dlje časa kot padec, uničenje. Ja, kaos je lažje ustvariti kot red. Ne. To je entropija, pa Tako, sintropija, in v AIQ se s temi dvemi besedami zelo veliko ukvarjamo, ker pa sintropijo hočeš ustvarjati, zato da vedno bolje živiš, in veš, više, ko imaš sintropijo, manjša imaš entropijo. Samo sintropija, sprav, če hočeš, da drevo zraste, rabiš bistveno več časa, kot če hočeš ga posekati. Ali pa da drevo zgori, traja bistveno manj časa, kot če drevo zraste. In življenje vidite, da je vedno tako. Razen, če je zelo neka enostavna sprememba, majhna sprememba, tiste pa lahko na hiter. Če hočete pa na hiter veliko spremembo narediti, pride pa do... Tudi, recimo, če gledate korono, je kaj? Na hiter je prišlo do velike spremembe. In generalno je za ljudi slabša, zaradi tega, ker se rabimo čas, da se na njo prilagodimo. Sam glavni problem, recimo korone, pa zakaj nad ljudi tako vpliva, je pa to, da jih z konstantnim spreminjanjem pravil sili, da imajo zavest v sedanjosti, tam, ko je njihova podzavest, in jih to dela živčne. In so pa jih maske motijo, vse jim gre narobe, zaradi tega, ker jim avtomatizacijo, ki je pred korono bila pač takšna, je kar na lepem nekdo čez noč vzel, in zdaj so zavestjo veliko tukaj in zdaj, čeprav so že mislili tudi prej, da so, sem zdaj pa v bistvu vidijo, da niso, in so pa toliko so veliko staščo, da so živčni. In pa težko dihajo, in pa jih maske motijo, in kup tega je. Ne? Prav, ker kaj lahko vidite iz stanja, kakšno je zdaj v tem, skoraj bo že leto dni, da so ljudje zelo izgubili svojo glavno značilnost, in to je prilagodljivost. In tukaj imamo v bistvu zdaj cel kup betonskih stebrov oziroma hrastov, ki so ratali zaradi prejšnjega življenja, ki je bilo predvidljivo, so ratali zelo trdi, zdaj pa kar na lepem začel fejs veter pihati. Ne? In zdaj jih ta veter bistveno bolj moti en hrast, kot pa eno vrbo. Prej slej bo tudi veter nehal pihati. Ne? Čeprav že samo korono gledate, kot da je pač prišlo do nje zaradi tega, ker smo enostavno preforsirali porabo energije in je prišlo do tog pregretja celotnega sistema, da pol po zakonu o termodinamiki more nekaj se zgoditi, da pade dol in da pride do ohlajevanja. Sam pri tem pa veliko ljudi zelo trpi.